Bye. Punce sta šla v lutkovno gledališče gledati žogico marogico, jaz grem pa malo po nakupih. Se žogica marogica je una zgodbica, ki je zraven tudi zmajtolovaja, ne? Ne, kar počas čez cesto, vse v redu. Ti tudi opaziš une, ki cesto prečkajo tako, ne vem, z 2 kilometroma na uro? K bulan srat! Še boljši so pa une, ki ceste ne prečkajo pravokotno, ampak diagonalno. Ok, rant over. Ene kobojke? Nimam. Bojamo samo polovre, da kao zgleda, da tu, ok. Kobojke pa nosi vsak dan iste. Mislim, glej. Gizmo, a boš rekel lahko noč? Ne boš rekel?